Hello? Hello? Dobro večer, cenjeni gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Kliči en za umor. Kot poroča Požareport, naj bi imel premier Šarec dolgoletno ljubico, ki se je pred kratkim zaposlila pri Sovi, in to bojda z velikodušno pomočjo Damirja Črnčeca ter direktorja Sove Rajka Kozmelja. Ne, to ni medijski umor, ampak samomor iz zasede. Očitno je fantom oblast dokončno preveč stopila v glavo. Vi pa gledate 18. oddajo 3. sezone Faktor na TV3, Resnica boli, komentari še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali. Za Krisa. Kaj smo se Slovenci naučili iz nesrečne zgodbe malega Krisa? Slovenci in Slovenke ter nekateri tuji športni zvezdniki smo za fantka spinalno mišično atrofijo zbrali v tednu dni 3,4 milijona evrov. Kaj smo se iz tega naučili, nam bosta povedala naša stalna komentatorja. Norma Marija Korošec in magister Sebastijan Jeretič. Dobrodošla. Dobro večer. Norma, Sebastijan, verjetno smo vsi trije darovali za Krisa, tako da tega vaju ne bom spraševal, ampak bi vaju pa tole vprašal. Bi bilo kaj takega možno pred leti, ko še ni bilo družbenih omrežij po vajnem? Norma. Ne, jaz mislim, da to ni bilo možno, ker je bilo ključno prav ta podpora medijska, da so se tudi javne osebnosti zavzele na to, zato na YouTube filmčki, slovenski youtuberi, športniki, estradniki, vsi so zbirali za Krisa in nosili majčke ali pa napise Kris 5 na 1 9 1 9, in mislim, da prej to ne bi bilo možno, sploh v takem obsegu. Ja, predvsem zato, ker recimo, ko še ni bilo družbenih omrežij, nisi mogel recimo objaviti nikjer, da si daroval. Ne? Tudi to, ja. Ja. Sebastijan, zakaj po tvoje recimo ravno pri Krisu smo Slovenci tako stopili skupaj in v tako rekordnem času zbrali tako visok znesek? Ekipa se je odlično organizirala, ujela pravi moment in kot je Norma izpostavila, ogromno znanih osebnosti se je postavilo tukaj v zgodbo. Gre tudi za, šlo je za zelo dobro pripravljene materiale, televizija je zadeve lepo pokrila, cela družina je lepa in seveda prirase k srcu ljudem in tle igra tudi ta bazična psihologija nekako. Poleg tega je bilo pa tudi nekaj večjih donatorjev. Ne? Recimo Bio Separations so dali 50 tisoč, tako da skratka ni šlo za zbiranje samo 5 po 5 evrov, vem, da je tudi na obali nekaj posameznikov dajalo po večje zneske in dejansko so pa rezultati in hitrost, s katero so prišli do te cifre, presenetili tudi same organizatorje te akcije. Ne? Je pa res, da so donirali tudi tuji recimo športni zvezdniki, ne, Valentino Rossi ali pa recimo ekipa nogometnega kluba Dinamo. Zakaj po tvoje, Sebastijan, recimo je ta akcija odmevala na tak način tudi zunaj meja? No, Valentino Rossi je doniral tudi zaradi tega, ker ima dvojno državljanstvo, njegov oče je Italijan. Eden od glavnih motorjev akcije je bil recimo tudi motoklub Kondor iz Kopra, ki ima seveda dobre povezave. Valentino Rossi je pa tudi že prej znal donirati in bil, dajmo reči, radodaren na obali, tako da se je tukaj izkoristilo neke določene povezave in pravi, tle se je odlično organizirala ekipa, ki je imela zelo dobro mrežo znanih ljudi v različnih športih. Zakaj po tvoje, Norma, recimo so mediji pač te zgodbi še posebej prisluhnili? Vemo, nažalost, Kris ni edini otroka, ne, ki ima težko ozdravljive ali pa neozdravljive bolezni. V Sloveniji so tudi drugi, ki tudi zbirajo sredstva, pa pri tem niso tako uspešni oziroma nimajo take medijske podpore. Ne vem, to sem se tudi sama večkrat vprašala, predvsem, ker poznam veliko staršev, ki imajo poškodovanje otroke, odcepljenje ali pa tudi zaradi drugih stvari in pač dajo veliko od svoje plače, veliko enih dohodkov, kreditov, hiš je že šlo za to, da se te otroke spravi do zdravja, ker zdravstvena zavarovalnica ni kontent za sodelovanje pri okrevanju takih otrok. Ampak zakaj so pa glih na Krisa, ne vem, mogoče to, kar je rekel Sebastijan, ker so res ta ena taka simpatična familija, pol se je pa kar začel vrteti, mogoče so kakšni v tem videli tudi priložnost za samo promocijo in so še to dodatno in pol je bilo tega še dalje več in se je ko en plas usul kar po celi državi.
Preseneča tudi recimo na nek način ta hitrost. Ne? Dobro, pač verjetno smo vsi bili pod vtisom tega, da je 4 mesece imel še na voljo pač mali kriz, zato da bi poskusil s to novo terapijo, o kateri bomo sicer še več kasneje govorili, ampak vendarle šlo je za zelo visok znesek. Ne? Pač potrebovali so ali pa želeli so vsi 2,3 milijona evrov in to smo Slovenci in ostali zbrali v 6 dneh. Ne? Kaj nam to pove recimo? Ja, pove, da smo solidarna skupnost, kar se je že večkrat tudi v preteklosti pokazalo. Mislim, takih primerov, zgodb, ki so jih tudi mediji pokrili, je bilo tudi v preteklosti že nekaj, je pa res, da nobena se recimo ni vlekla iz dneva v dan, ampak je bila en dan ali pa dva na televiziji, pa tudi ni bila hkrati na vseh medijih. Ne? Tukaj so se res dobro organizirali. Mogoče je pa delček k tej, dajmo reči temu poenotenju, tej euforiji prispevalo tudi to, da smo kot skupnost že bili v neki drugi euforiji in sicer odbojkaški. Tako da v tistem zagonu sta se poklopila, se je zgodila neka sinergija mogoče dveh čustvenih momentov, ki so poenotili skupnost in zna biti, da je tudi to odigralo neko vlogo. Ja, zdaj, Sebastian, ti poznaš tole gospo Lariso Štoka, ne, ki je pač v bistvu alfa in omega tega dobrodelnega društva, palčica, pomagalčica in škratki pomagavčki. Ne. Oni so bili že prej aktivni s temi dobrodelnimi akcijami na obali, ampak v manjšem obsegu, kot je bila ta zdaj recimo. Ne. Ja, sicer ne poznam osebno, slišal sem veliko dobrega o njej. To je bila ena manjša, tudi zaradi tega je bilo na začetku, ko so se prvič malo pogovarjali z mediji in drugi, malo nezaupanje, zakaj sploh gre, tako da so se morali v prvem koraku dobro potruditi, da so prikazali, da gre za resno zgodbo, da je dobro podkrepljena. Tle jim je šlo na roke tudi to, da je dobro tudi medijski del odigral tudi Krisov zdravnik, ne, tako da je tudi on prispeval k tej kampanji. Skratka, gre za neko organizacijo, ki je seveda prvič na takem nivoju in se bo morala zdaj seveda tudi dobro pripraviti, kako menedžirati s tem denarjem, ravno zaradi tega, da bi ostalo zaupanje v njih, ker vemo, da se je v preteklosti že dogajalo, da je nekdo zbral nek denar, pa tudi, če ga je pošteno potem porabo, so se takoj začela seveda kaka namigovanja, kaka potikanja, tako da verjamem, da bodo tle zelo dobro pazili tudi na to transparentnost delovanja, se bodo pa vsekakor morali strokovno dobro okrepiti, da bodo zadevo lepo speljali do konca. Skratka, gre za neko tudi za neko ustanovo, ki je v končni fazi se, dajmo reči, prebila prek radar, postavila na radar, na zemljevid slovenske scene in verjamem, da bodo tudi v prihodnje ponavljali podobne akcije. Zdaj, Norma, veliko, kar je že tudi Sebastian omenil, veliko podjetij je tudi se vključilo v to akcijo, zaposleni v podjetjih so se odpovedovali plačam, podjetje so donirala in tako naprej. Zakaj po tvoje? Je to res ta marketinški učinek? So tudi oni, se pravi gospodarske družbe, začutili, da je zdaj nek trenutek, ko je treba se priključiti na ta vlak, da jim reče na rekovajih dobrodelnosti, ali gre po tvoje za kaj drugega? Ja, jaz mislim, da zgodba enega otroka, ki mu omogočaš lepše življenje, je sigurno zelo ganljiva. Preživetje načeloma. Ne? Preživetje pravzaprav. Ja. Tudi recimo to s pridom izkorišča UNICEF, če gledate njihove kampanje, tam je vedno en bogi otrok, če pa boš ti doniral 5 evrov UNICEF-u, bo pa imel pol lepše življenje. In na to ljudje pač tripajo. Zakaj? Mislim, da je šlo to v take razsežnosti, jaz moram reči, da me preseneča, ker si ne bi mislila, no, da bodo šli ljudje toliko. Ja, ker tega smo res, smo se počutili nekako povezani z malim Krisom, mogoče s temi otroci od UNICEF-a se ne, jih ne poznamo, ne vemo, kako jim je ime, pač nastopajo v teh nekih spotih. Mogoče, ja. V tem primeru pa smo spoznali njega, družino in tako naprej. Verjetno bi težko pričakovali, da bi za otroka, ki ne bi bil tako recimo pač slovenskih staršev, dobro, oče Italijan, ne bi tukaj živel v našem okolju, bi težko pričakovali, da bi lahko zbrali vsaj približno podoben znesek. Ne? Ja, vprašanje, ker mislim, ne vem, to, da je oče Italijan, po moje večina ljudi sploh ne ve. Ne, se pravim, ampak recimo ampak, pač vemo, Kris, mama, tako naprej. To pa ja, ne? To pa ja. Če bi šlo za nekoga iz tujine vprašanje, ne? No, tudi to, da je oče Italijan, on je pač
naš dol, z obale. Ne? Ja, ja, mi smo ja. Mešano območje, tako da tam, kar se tega tiče, ne delamo razlik. To ni, to ni pač v bistvu neka, neka posebnost. Ja. Ampak to sem hotel reči. No, recimo, če bi šlo za zbiranje za, za neko večjo amorfno množico, recimo kakšne žrtve potresa ali pa poplav, bi verjetno težko prišli do, do, do podobnega zneska v tako kratkem času. Ne? To pa sigurno, ja. Čeprav, no, bo jaz nisem seznanjena, koliko se je s takimi akcijami, pa koliko hitr se, koliko denarja se nabere, naprimer, ko je bil, ne vem, sicer ne vem, če smo za Haiti, se spomnim, ko je bila tisti, se je bilo tudi boom, ampak mojem bolj tam v Ameriki, pri nas, ne vem, verjetno se je tudi zbiralo, no, sam sigurno ne to, ker je pač to tako daleč, ta kriz je pa tlele skoraj na, na dosegu roke in, in je pa drugač, ker imaš, smo, se mi zdi, smo nekako bolj, na, na, nekako bolj nam pride do srca, če je to v naši bližini, kukor pa če je tam nekje daleč, ko si težko sploh predstavljamo, kje je. Ne, se tudi strinjam, tle. Mislim, da gre čisto za temeljno psihologijo. Ne. Seveda, če nek cunami v Indoneziji naredi neko škodo ali pa kot so bile recimo poplave na Balkanu, v naši soseščini, je seveda različna stopnja identifikacije. Tle gre čisto za elementarno psihologijo in se pravim, v tem primeru je poklopilo se res več dejavnikov. Od izjemne medijske podpore, ki se ni končala po dnevu, dveh, ampak je trajala. Pa še enkrat bom povedal, mislim, da je delno vplivala tudi neka ta čustvena euforija, ko so nas odbojkaši dvignili, nas že povezali in ko so enkrat čustva že, ko neke vibracije že delujejo, se seveda potem vse lažje vklopi v to. Ne? Zdaj, potem kar pravita, to vrstne okoliščine se bodo verjetno težko ponovile, ne? A lahko pričakujemo zdaj z nek trend, se pravi, da bo tudi v drugih primerih, če se bo zdaj pojavil še kakšni drugi, recimo otroci s tovrstnimi boleznimi ali kdo drug, ki bo potreboval tako pomoč, da se bo zdaj to nadaljevalo ali mislite, da je šlo bolj za enkraten dogodek? Jaz mislim, da če pa bi vsak dan poslušal take zgodbe, bi te pa nehale tok, bi te ne bi več tok ganile, ne? Tako kot naprimer, ne vem, za samomor, če pač se, ko prvič slišiš, da nekdo naredi samomor, te pretrese, ti je grozno, sploh če si človeka poznal, ko je to desetič, pač je še vedno hudo, ampak ni pa toliko hudo, da kakor je bilo naprimer prvič in mislim, da je tako tudi s temi čustvenimi zgodbami in zbiranjem denarja za take potrebe. A mislite, da bi lahko to vrsten pač princip, se pravi nek angažma širši družbeni znanih osebnosti, medijev in tako naprej uporabili tudi pri zbiranju sredstev za kak drug namen? Odvisno od tega, zakaj bi šlo, ne, in kako bi znali to argumentirati. Ne. Jaz se strinjam z normo tukaj, take zadeve se lahko zgodijo enkrat na toliko, enkrat na leto, na dve leti. Ne. Zelo težko je držati neko kontinuiteto takega delovanja in to vsekakor ni sistemska rešitev. Ne, to so nekako enkratne akcije in ne morejo taki primeri seveda slonet na takih akcijah, ampak so tukaj nujne sistemske rešitve in tle obstajajo in se razvijajo tudi v Sloveniji sistemske rešitve in mogoče bo celo malo preveč kritik na sam sistem, ker gre za vrsto dilem pri teh vprašanjih od pravnih do tudi veliko etičnih, o tem lahko mogoče v nadaljevanju kaj več govorimo, ker tu bomo postavljeni pred zelo težko vprašanje v prihodnje, ker bo verjetno vedno več podobnih primerov, kar se tiče bolezni. Danes me je ena kolegica, ki jo štejem za eno najboljših poznavalk zdravstvenih sistemov, ravno na to opozorila. Ne? Danes se moderna medicina v razvitih državah bori za vsako življenje in se ogromno vlaga v to, da se življenje tukaj ohrani. In tukaj sta dve posebni skupini, eno so seveda novorojenčki, pred 10, 20 ali pa pred 50 leti, taki otroci sploh ne bi preživeli verjetno, ker se niti ne bi dovolj zgodaj ugotovilo, da je kaj narobe in se ne bi reagiralo. Ne? In druga skupina so pa seveda starostniki in vedno več bo primerov, ki bodo seveda izjemno dragi, tako kot je tudi ta, ne? Točno. Ja, sej, hotel sem sam še na to upozoriti, no, da pač v prejšnji državi recimo smo imeli te delovne akcije, pa samo prispevki smo marsikaj financirali, ne, recimo v Celju tudi novo bolnišnico Celje, verjetno te vzorci niso zdaj prenosljivi na aktualno stanje. Ne. Ja, v nekem smislu pri nas se naprimer od plače odstotkovno odšteva prispevek za zdravstvo,
Tako da ne vem, če zdaj temu lahko rečeš samo prispevek, ampak je dejstvo, da nekdo, ko ima majhno plačo, manj prispeva kot nekdo, ko ima večjo, na koncu pa smo vsi nekako upravičeni do teh storitev. Je pa moje meni zanimivo, no, kot matematiku, kako naša zavarovalnica pravzaprav ne posluje po principu zavarovalništva pravzaprav. Ker kot vemo, ne, ti za 30 evrov od zavarovanja dobiš nekaj, za od 300 pa nekaj drugega, pri nas pa pač eni plačujejo 30, eni 300, eni nič, dostopnost je pa enaka, ja. To je pa v resnici... Prav si bomo tudi zaradi tega, ker to ni zavarovalnica, ne, ampak javni zavod, ja. Ki deluje še po nekih starih socialističnih drugih principih. Ja, si bomo vse te etične, medicinske in tudi druge dileme pogledali v nadaljevanju vdaje, zdaj pa si bomo vzeli krajši premor, ampak ne nam uiti gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kaj se je Slovenija naučila iz zgodbe malega Krisa. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Norma Korošec in Sebastijan Jeretič. Pogovarjamo pa se o tem, kaj se je Slovenija naučila iz zgodbe malega Krisa. Norma, Sebastijan, če gremo zdaj na te manj svetle plati, te pač zgodbe o malem Krisu, ne? Zdaj vemo, pač sredstva, ki so jih želeli zbrati, so bila zbrana, celo ta znesek je bil celo bistveno presežen. Po podatkih, ki so v javnosti, bi naj bilo zbranih 3,4 milijona evrov. Sedaj sledi pač priprave na to, da odpotuje družina z malčkom v Ameriko na to zdravljenje in tako naprej. Tukaj je še veliko nejasnosti, ne gre, bi rekel tako, iz danes na jutri, skratka ni kot v pravljicah, kjer dobiš čudežni napoj, pa si potem zdrav. V bistvu gre najprej za to, da se malemu Krisu sploh omogoči nadaljne življenje, ne pa za popolno ozdravitev. Ampak tole sem vam hotel vprašati. Ne? Spremljali smo lahko po medijih nekako ob robu te Krisove zgodbe. V Nemčiji je bil podoben primer, pač dečka, ki je imel enako bolezen kot Kris, je prejel enako terapijo, celo za enako ceno, kar je čudno, ne? Ponavad smo navajeni, da vse te medicinske stvari v Sloveniji bistveno več stane kot druge po Evropi, ampak mu ni bilo treba odpotovati v ZDA, je to terapijo prejel v nemški bolnišnici in je zdaj že doma na domačem okrevanju. Najbolj pomembno pa mogoče je, da je pri njih zavarovalnica pokrila vse stroške. Kako zdaj vidva to komentirata? Mislim, najprej malo me čudi, da je bilo možno, da se je zdravil v Nemčiji, če to zdravilo v Evropi še ni dovoljeno in registrirano. Ja, ne? To je bil namreč pri nas argument, zakaj je moral iti v ZDA. Tako, to me malček čudi, recimo. Ne? Drugi dejavnik me ne čudi, da je zavarovalnica tam plačala, pri nas ne. Pri nas, kot razumem, starši niso niti zaprosili Zavod za zdravstveno zavarovanje za kritje teh stroškov. Kako in recimo mislim, da je bilo to komentiraš, tudi preveč kritik, pa da se razumemo najprej tako, da razkrijem, da mi ne bo kdo očital konflikt interesov. Jaz pred leti sem sodeloval z Vzajemno in imam seveda mal drugačen pogled na zdravstveni sistem, kot ga ima ta socialistična vlada, ki pripravlja socialistične ukrepe in sem zelo kritičen tudi do same vloge ZZS-ja. V tej konkretni zgodbi pa mislim, da so bile kritike neupravičene. Pa predno to pojasniš, bi to vsem prašal, oprosti Sebastijan, zakaj po tvoje starši recimo se niti niso obrnili na ZZS to pa ne vem, z vlogo za nekateri za mediji so namigovali, da jim zdravnik ni tega niti svetoval. Ne? Po drugi strani možno je, da so preliminarno ali pa jim je zdravnik rekel, da ne morejo računati na to, zato ker zdravilo še ni registrirano v Evropi. Zato me čudi, da je Nemčija sicer tako lahko peljala zadevo. Ne? Ampak po drugi strani je pa že sedaj iz zdravstvenega zavarovanja njegovo zdravljenje stalo približno 400 tisoč evrov na mesec, kot je tudi pojasnil ZZZS. Skratka, kar se tega tiče, je zavod neko vlogo, ki mu jo trenutno omogočijo predpisi in registrirana zdravila v Evropi upravo. In kot sem se nekako seznanil, tudi zadnja leta je bilo precej aktivnosti ravno pri vprašanju teh redkih bolezni. Ne? Če se spomnimo, je bilo pred časom
tudi v medijih, da so se organizirali ti različni posamezniki in društva in da je bilo narejenega veliko na tem področju. Ne? Ja, zdaj Norma, slišali smo, ne, 400 tisoč evrov na mesec je že do sedaj stalo zdravljenje malega Krisa in to recimo je bilo krito iz zdravstvenega zavarovanja. Ne. Kako ti to recimo komentiraš? To so kar visoki, enormni zneski, praktično smo pa bili pod vtisom sredi te pač dobrodelne akcije, da država oziroma zdravstveni sistem tukaj ni nič pomagala in da mi zdaj iz točke nič sprav zbiramo denar, ne? Ja, mene, pravzaprav jaz toliko v te detajle se nisem poglabljala, ampak to, da so, če je res dobival 400 tisoč, to je zelo velik denarja. Mislim, to, kaj je stalo, se niso dobili tega denarja, no, da ne bo nas porazumel. No, toliko so ga namenili za njegovo zdravljenje. Tako, no, ja. Tako, to se mi zdi blazno velik, medtem pa so enest, mislim, to mi ne gre neskladje, mi ne gre skupaj. Jaz pa moram za belo plombo, ker naprimer je črna strupena, pa doplačati vsakič vsaj 20 evrov. Zato pa ni denarja. Ja, no, to, kar mi doplačujemo, potem lahko ne, namenijo toliko več denarja za take bolj akutne primere, vredno. Ali kako misliš, da ta sistem solidarnosti deluje? Ja, ta sistem solidarnosti je meni zelo nenavaden, v Sloveniji še sploh posebej. Sploh kar se tiče vseh odpisanih milijonov in izpeljanih milijard. Ampak tukaj se mi zdi, naprimer, posledice črnih plomb tudi vplivajo na javno zdravje in imajo veliko kroničnih posledic, kar v končni fazi je tudi en ogromen strošek, ampak se država ne odloči za to, da bi subvencionirala bele plombe za vse zobe, ampak samo za te sprednje, ko se vidi. Medtem pa pač za eno redko bolezen pa je pripravljena, da toliko velik denarja. Jaz te logike tle odzadej ne razumem najboljš, ker mi, mislim, ne gre mi skupaj. No. Ja, zdaj, Larisa Štoka, ne, ki je formalni vodja te akcije zbiranja sredstev za malega Krisa, je danes nekatere presenetila z izjavo, da bojo celotna zbrana sredstva, ki, kot smo rekli, bistveno presegajo znesek, ki ga je družina navedla kot potreben za to, da se Krisu pač pomaga, namenjena za Krisovo zdravljenje, dokler popolnoma oziroma v celoti ne ozdravi. Pogledali si bomo en tweet, naš občasni komentator Blaž Mrevle, znani srčni kardiolog, ki je pred časom dosegel skupaj s kolegom Nočem, da smo v UKC Ljubljana nehali preplačevati žilne opornice, je recimo tvitno, ne, s Krisom je bila solidarna vsa Slovenija, bo Kris zdaj solidaren z Galom. Gre za fantka, ki potrebuje pač operacijo in bistveno nižji znesek sredstev 100 tisoč evrov, pa recimo do zdaj niso bili niti približno tako uspešni pri zbiranju teh sredstev. A sta videla pričakovala recimo, da bo Krisova družina, da bo Larisa Štok isti hip, ko so presegli pač sredstva, ki so jih želeli zbrati, nakazala ta v primerjavi z, ne vem, 3,4 milijona evrov, dokaj nizek znesek, ne, presenetljivo 100 tisoč evrov, tudi Galo, ali kako sta pričakovala, da bodo odreagirali? Ma jaz mislim, pardon, prosim, Norma, ja. Jaz mislim, mogoče gre tle tudi za malo, dajmo reči, začetniško, mogoče kakšen začetniški kiks ali pa nesigurnost, mogoče celo niso vedeli, kako lahko zdaj ta denar sploh porabijo. Ne? Oni so prvič v neki taki kampanji, dajmo reči, sama regulacija dobrodelnih društev, ustanov je zelo stroga. Ne? In zdaj oni so zbirali za en namen in jaz verjamem, da oni, ker prva izjava je bila, da bodo se posvetovali stroko, komu dati tisti presežek denarja, mogoče so tukaj sploh še dileme, na kakšen način lahko sploh porabijo to. Jaz verjamem, da oni ne morejo kar na pamet se zdaj odločiti, zdaj bomo pa dali malo tle, malo tam, ne? Ampak je tle neka regulacija in verjetno bo trajalo nekaj dni, da bodo dobili jasen odgovor glede tega. Jaz mislim, da tle ne gre zdaj za neko sebičnost ali kaj podobnega, ampak prej za to mogoče pomankanje nekih izkušenj glede tega. No. Ja. Ja, glede na to, da to društvo Palčica Pomagalčica, pravzaprav dokler se ni ta akcija začela, noben ni vedel zanga, pač se meni zdijo to tudi neke začetniške napake. Bi si mi pa zdeli nekako pravično, da bi ta denar, ko so ga želeli zbrati, zbrali in porabili za ta namen, ostalo pa dal
tudi za druge podobne primere, no, ker mislim, da v Sloveniji se iglih ne manjka. A se ti zdi norma, da bo mogoče to, če se bo pač iz katerih koli že razlogov, formalnih ali pa drugih, ne bo prišlo do tega, da bi ta zbrana sredstva namenili komu drugemu pomoči potrebnemu, da se bo ta javna podpora, ki je zdaj taka enotna, monolitna, praktično cela Slovenija je dihala z malim krisom, zdaj v teh preteklih dnevih, da se bo začela krhati? Ja, tudi bi lahko ljudje razumeli, ko kar češ, hotel so 2,3 milijona, dobili so 3,4, pa kar vse pobasal. Ne? To sigurno ne pošle nobenega lepega sporočila, ko kar češ. Mislim, lepo bi bilo, če bi rekel hvala, ker ste nam dali to, kar smo rabili, kar smo dobili viška, bomo pa tudi mi naprej dobrodelni pa pomagali še drugim v stiski. Zdaj, nekako v obrobu vsega tega dogajanja je malo da ne mimo javnosti šlo dejstvo, da je pa Novartis, ki je pač proizvajalec oziroma tista pač farmacevtska družba, ki razvija ta tip zdravljenja, zaprl ravno v teh dneh tovarno v Prevaljah, ne, recimo Darjan Košir, urednik Dnevnika, je tvitnil, če prav razumem, mi zberemo 3 milijone za Novartisovo zdravilo, zahvalo pa nam ta isti Novartis isti dan sporoči, da bodo zaprli tovarno na Prevaljah in ljudi poslali na cesto. Kako recimo to komentirate? Ne? Cela Slovenija zbira denar za to zdravilo, to zdravljenje, se sprašuje, zakaj je to toliko stane, istočasno pa recimo podjetje, ki razvija to zdravljenje, ki na nek način bo zdaj končni prejemnik teh sredstev, pač zapre tovarno v tej isti Sloveniji na Prevaljah in pošle ljudi na cesto. No, jaz mislim, da je to seveda naključje, da ste se dve povsem ločeni zadevi zgodili, tako sočasno je pa to res negativno naključje za sam imidž Novartisa. Ne? Vem, da se je tudi kabinet predsednika vlade trudil pogovarjati z Novartisom glede tega. Po drugi strani pa, dajmo reči tako, no, bilo je, zelo hitro se lahko pade tudi v moraliziranje. Kako lahko zdravilo za preživetje enega otroka stane 2 milijona in več. Po drugi strani gre tle seveda za podjetja, ki so uložila milijarde v neko zdravilo. To so izjemno drag, torej razvoj teh zdravil je seveda izjemno drag in to so zdravila namenjena, hvala Bogu, malemu številu ljudi, ki imajo tako ekstremne težave. Ne? In zdaj tu to moraliziranje, zakaj ne dajo tega zastojn ali pa ne dajo nek popust, seveda ne razume te osnovne logike. Če so vložili 2 milijardi, jo morajo povrniti. Ne? To niso dobrodelne organizacije, ampak farmacevtska industrija. Ne? Če bi želeli moralizirati, potem bi morali imeti svetovno zdravstveno organizacijo, ki bi rekla, ok, dali ste 2 milijardi, mi vam damo 3 in zdravilo je naše in ga bomo delili po nekem solidarnostnem modelu. Tako da, ob tej zgodbi, ob tem, ko se seveda zbudijo čustva, se lahko zelo hitro pade tudi v neke nesmiselne kritike, kot je bila recimo kritika ZZZS-ja, ki v tem primeru ni bila upravičena, ne glede na vso upravičenost siceršnjega kritiziranja tega zavoda. Ne? Enako velja, kar se tiče farmacevtske industrije. Po eni strani je seveda umazana grda, po drugi pa vlaga milijarde, ki prinašajo rešitve za življenje. Ne? Ja, ampak se to, kar si rekel, Sebastian, se Novartis ne bi šel v razvoj tega zdravljenja, če bi pričakoval, da bo delo izgubo. Ne? Točno to. Moramo biti tudi iskreni. Ne? E, koliko ljudi pa ima to bolezen? Kot jaz razumem, tveganje je 1 na 10 tisoč ali neka podobna številka, s tem, da njegova je res najbolj akutna verzija. Ja, takih primeri so zelo redki, ne? Ampak to je res v bistvu na nek način začaran krok, verjetno norma, to, kar je Sebastian opozoril. Ne? Se pravi, farmacevtska industrija je vložila veliko denarja in zdaj seveda si hoče ta denar čim prej povrniti. Ne? Kje se zdaj tu konča po tvoje biznis in se začne zdravljenje oziroma obratno? Ne? Ja. Oziroma boj za človeška življenja, ker v primeru krisa, potem kar vemo, je šlo za to. Ne? Njemu so pa zdravniki napovedali samo še nekaj mesecev življenja. Ne? Ja, jaz mislim, da so sicer farmacevtska industrija ne slovili jih potem, da bi dejansko skrbela za ljudi. Oni si želijo pač doživljenjske potrošnike, odvisnike in temu sploh psihiatrični del zdravstva zelo fino se mi zdi, da služi. Ko pa pride do takih stvari, se pa jaz vprašam, koliko ljudi pa oni računajo, da ima tok denarja, da bodo se lahko poslužili tanjega zdravljenja, ker mislim, vse je veliko bogatih ljudi na svetu, ampak ne vem, če jih je pa spet to, ko bi imeli to bolezen in bi imeli tok veliko denarja. Tako da, edin se mi pa poraja, glede na to, da je to neka genska zadeva, mogoče so pa to sam
vrata v neke zdravljenje potencijalno tudi drugih bolezni, kar pa bi s časoma res lahko bilo pol za večji krog pacijentov aktualno in pač bi na ta način prišli pol nazaj. Mislim, se mi zdi pa, mislim, cena je previsoka za normalnega smrtnika, no. Ne, sej, se tudi pač družina malega Krisa je sama ocenila, kot pravi Sebastian, verjetno, da sploh ni šans, da bi to do tega prišli, so mogli pač številni drugi premagati, ampak jaz ne bi rad zdaj bil tu hudičev odvetnik, no, ampak vendar le, ne, če gremo malo, ampak res sam za hipec na področje teorije zarot, ne, farmacevtska industrija vendar le daje velike denarje tudi za oglaševanje v medije, ne, in če gremo zdaj nazaj, to, kar smo se pogovarjali v prvem delu, daje, presenetljivo je, da so res vsi mediji v Sloveniji tako monolitno in kot si ti upozoril, Sebastian, več ni zapored in tako pozitivno o tem poročali. Ne. A je mogoče kanček dvoma, da če ne bi šlo za tako velike zneske, za tako velike stvari, ne, 2 milijarde na eni strani, 2 milijona na drugi, do tega ne bi verjetno prišlo. Ne. Mislim, če ne bi poznal določeni ljudi, ki so se ukvarjali s to kampanjo, bi se mogoče zamislil na to tvojo teorijo zarote. Ne. Mislim pa, da ne drži, da je kdo iz ozadja nekako, dajmo reči, skoraj nategnil slovensko javnost, zato da je zbral 2 milijone za zdravilo za neko podjetje. Ne. Mislim, da je bila tle dejansko res čista in iskrena akcija, ki je izjemno uspela in smo lahko veseli, da je uspela. Ob tem pa moramo seveda razmišljati o vseh ostalih dilemah in vprašanjih, nekatere smo danes predebatirali, še vrsta drugih je tu povezanih. Ne. Ja, sej, to se strinjam. Ne. Absolutno smo vsi pač veseli in držimo pesti še naprej za malega Krisa. Ampak vendar le, ne moramo tudi mimo tega, ne. Norma, da nekateri pa so tudi poskušali, dejmo reči, bodmo zdaj pozitivni, kot pravi Sebastian, pomagati malemu Krisu na malo nesrečen način, oziroma je ta pomoč prišla iz malo nesrečnega naslova. Ne. Govorim namreč o ljubljanskem županu Zoranu Jankoviću, ki je rekel, da bo organiziral dobrodelni koncert za malega Krisa, na kar se je splošna javnost izredno negativno odzvala, tako da je verjetno Janković še vesel, da mu na koncu ni bilo treba tega koncerta niti organizirati, ker smo prej zbrali sredstva. Kako ti to recimo komentiraš? Mislim, Janković, če bi če hotel kaj narediti, bi lahko doniral iz svojega žepa kakšen milijon, na primer, od tistih vseh 10 milijonov, ko smo jih odpisali. To pa, mislim, je pa totalen fiasko za njegovo javno podobo, ker potem, ko so medije preplavljale novice o odpisanih milijonih, čeprav je šlo v resnici, ko krčeš, da so upniki se temu odpovedali, ampak vemo mi, kako to gre, da pol z neko tako idejo si proba očistati ime, se mi zdi pa tako podlo, da mislim, si ne znam sploh predstavljati in sem zelo vesela bila, da so ljudje temu ostro nasprotovali na socialnih omrežjih predvsem. Sebastian, zakaj se je po tvoje Janković odločil za to potezo? Zakaj recimo ni naredil tako kot prav Norma, pač doniral nek znesek, poskrbel, da bi se to razvedelo in si na tak način recimo poskušal to javno podobo, ki je zdaj pač še dodatno umazana ta hip oprat, saj delno? Jaz mislim, da v tem primeru ni šlo za peglanje javne podobe, to se bo moral še zelo truditi v prihodnjih letih. On je že v preteklosti tudi kdaj na ta način odreagiral, organiziral kake dobrodelne zadeve in mislim, da je mogoče tokrat kritika, ki je usmerjena na njega, malo pretirana. Je pa seveda javnost absolutno razburila cela ta zgodba o odpisu dolgov. Tukaj mislim, da so tudi malo slabo komunicirali in to je tisto, kar bo moral pa v prihodnjih mesecih in mogoče tudi letih še malo razčistiti, še posebej, če si bo želel res tudi oprati blagovno znamko. Ne? Sam Janković, če se spomnimo, je naredil dobrodelni koncert, ko so bile poplave na Balkanu, ko je bila pa tam cela Notranjska pomrznjena, pa od poplav sred februarja, takrat pa ni naprimer nača. Pač, mislim, meni se zdi to njegovo, ta njegova dobrodelnost je res plehka. Ne, jaz sem se pač nekaj drugega vprašal, ne, zakaj bi recimo kupil vstopnico za koncert, če lahko direktno Krisu nakažeš oziroma pač temu društvu, ki je zanj zbiralo denar, ta sredstva. To je recimo bil moj posebni pomislek. No, pa tudi na zahodu so taki dogodki, kot so koncerti, recimo tekme, bile so organizirane dobrodelne tekme,
Pri nas na obali so določeni lokali celodnevni izkupiček, ja, recimo donirali, ne, tako da gre za neke klasične metode. Ne? To so aktivnosti, ki se itak že dogajajo. Mm-hmm. Recimo tekma je že in potem ti nameniš del izkupička. To razumem, ne? Ampak da greš pa v neki posebej organizirati. No, se je verjetno vprašanje, kaj bi se zgodilo, zdaj smo lahko pametni, ker pač do tega koncerta ni prišlo, ker je tako v rekordnem času pač ta sredstva so bila recimo zbrana. Ne? Zdaj, počas bi šli še na en vidik te zgodbe in sicer ta solidarnost med Slovenci. Ne? Veliko smo govorili o tej solidarnosti, Sebastian, ti si posebej izpostavil tudi ta uspeh odbojkarjev in tako naprej, ki so nas povezali kot nacijo. Zdaj recimo ta zgodba s Krisom nas je tudi povezala kot nacijo. Lahko iz vsega tega dobimo neko pozitivno misel za naprej, v smislu, da bi te delitve, ki so pri nas zelo hude, ne, take in drugačne, da bi mogoče tudi v to smer zdaj lahko razmišljali, da bojo v prihodnje manjše oziroma, da nas bojo te pozitivne zgodbe vendarle bolj povezale kot narod in da bomo bolj enotni, složni šli naprej tudi na drugih področjih družbenega življenja. Kaj bi ga pravda? Mislim, da je eno je redno življenje, drugo so pa izredni dogodki. Ne? Uh-huh. Je pa zagotovo za preučiti tiste momente, ki znajo združiti Slovenijo. Ne? Običajno je seveda to šport, ker je to najlažje, ker tam se res težko delimo na leve in desne, uh-huh, ampak za tiste, ki navijajo za Slovenijo in tiste, ki jih ne briga kaj dosti, recimo za nek šport. Ne? Skratka, so pa momenti, ko se dejansko poklopijo čustva, vibracije, situacija in nas pravi nekako skupaj. Mislim pa, da je v človeški naravi, da se to ponovadi zgodi v dveh momentih. Eno je, ko je res nekaj, ali neka izjemna nesreča, tragedija, skoraj vojna, ali kaj podobnega in takrat že zaradi nagona za preživetjem kot skupnost, recimo, stopimo skupaj. Drugo, danes je pa šport neko moderno gladiatorstvo in dejansko športniki igrajo danes tisto vlogo, kot so jo mogoče pred stoletji igrali bojevniki, ne, ki se jih je častilo, imamo danes, da jim reč, vojne v ringu, namesto da jih imamo na frontah. Ne. Ja. Norma, kaj ti praviš na vse to? Bomo zdaj bolj složni, povezani ali bo tako, ko pravi Sebastian, pač eno so izredni dogodki, drugo pa je business as usual, ne, če uporabimo ta. Ja, jaz mislim, da sosedje se bodo še vedno kregali med sabo, tudi če so vsi darovali za krize, ker pač se mi zdi, da to so čist različne sfere človekovega življenja, ko je on na Facebooku, kot tam gleda, kako so vsi donirali, pa še on pritisne tiste SMS, kriz 5 na 1919. Uh-huh. Pol pa, ko pa je, ali pa ne vem, se kre, mislim, da to tako na kakšno izboljšanje klime med sosedskih, med družinskih odnosov, kaj šele politične razlike, mislim, da to ne bo. No, saj nekaj smo lahko opazili, ne? Saj kakor sem jaz opazoval, me boste popravila, če se motim. Norma, praktično edini politik, ki se je tu oglasil pri tej zgodbi s Krisom, je bil Zoran Janković s tem svojim dobrodelnim koncertom. Ne? Ostali niso preveč tukaj šli se vključevati. Dobro, to ok, to ja, uh-huh, pač darujte in gor dol, ne? Ampak niso poskušali posebej izpostaviti svoje vloge. A se ti zdi, da je Janković pač tukaj falil trenutek, ali zakaj recimo misliš, da je ravno on tist bil, ki se je posebej tukaj izpostavil? Pa ne vem kakšne. On, mislim, da bi bil to kakšen dober človek, ko ne bi imel vsaj nekje v ozadju svoje koristi. To sem se že večkrat prepričala, da on to ni. Zakaj točno se je on odločil za koncert, ve samo on. Mislim pa, da njegovi motivi, tudi če so bili mogoče v kakšnem od planov dobrodelni, v večini so bili pač za lastno promocijo. Plus tega, mislim, da če bi šlo za organizacijo tazga koncerta, gre nekaj denarja tudi drugim, ko pač ni vse zastojn, ne gre, pač lahko gre sicer del izkupička v, uh-huh, v dobrodelen namen, ne pa v, se pravi še drugi tle zraven, kaj pobašajo, pa tako. Prav. Norma Marija Korošec, magister Sebastian Jeretič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v oddaji. Gledalke, gledalci, to je bil dobrodelno samoizpraševalni 329. faktor na TV3. Glejte nas v živo spet jutri, ko bosta Igor Lukšič in Mitja Čander komentirala, kdo, če kdo, lahko reši Slovenijo. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.